Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Verjetno je tudi vas presenetila statistika zadnjega sneženja oziroma lahko rečemo poledenelih pločnikov. Veliko občank in občanov je končalo na urgenci z vsaj zvini, če že ne zlomi ali težjimi poškodbami. In uspel sem ugotoviti, da se ti poškodovani že kar nekaj let združujejo v društvo Ledenko, ki ima prostore oziroma se dobiva enkrat tedensko tukaj na Studencih v svojih prostorih in sem se odločil, da jih obiščem in kot slišite, je kar veselo in tukaj je kakih 40 ljudi in ob meni je predsednik gospod Mavec, dober dan. Dober dan, lepo pozdravljenje. Zanimivo društvo, ni seveda, da to obstaja. Ja, seveda obstaja, morate vedeti, da mi imamo, danes nas je tu približno, vidite, med 30 pa 40, več pa članov je preko 200. Namreč obstajamo 4,5 leta in tu se pač ljudje poškodovanih od teh, bom rekel, nevšečnosti zimskih, se pa zbiramo. To so v glavnem starejši ljudje, se vidite, članarine ni. In pa si tu kažejo, kak se jim rane celijo, določene na svete se delijo, kak hoditi. In tak, mislim, mi probamo pač, da bi bili ti pogoji za hojo po pločniku čim boljši po zimino. Čuješ, Danilo? Ja, Tončka. Čuka pa te tu proti našim prostorom, dolj ne moramo spucat, mene bo enkaj zdravo vrglo, kaj si nor. Ja ne, bo se je ograja. Kaj ograja? Z ograjo vred me bo not vrglo. Ja, bomo zdaj to zrihtali. A vi pa ste gospa Tončka, če sem razumel. Ja, točno. Dajte malo povedati, kako izkušnjo, zakaj ste vi v društvu Ledenko? Čujte, ja sem tu v bistvu že od samega začetka. Tako rekoč ne ena od ustanoviteljc, jaz ne, ker morate vedeti, meni se vsako leto grozote dogajajo, jaz pač peš hodim, ker to je zdravo, ne. In jaz moram povedati, pred 4 leti, ko me prvič vrglo tu na Gosposvetski gor, 29. november, ko je bila včasih trgovina, ko me je tam fuklo, ko me je tam vrglo na rilec, ko me je neslo dol, banca dol, no, mislim, do pika polonice tu. Ja, grozno, Tončka, res. Čute, drugo leto pa sem malo bolj pazljiva bila, samo vseeno mi ni uspelo, šla sem po mestu tu na 10. oktobra v mestu, pa sem zavila na Gosposko. Ko me je vovinko spodneslo, pa me je fuklo na rit. Vrglo me je na rit, ko me je do Slovenija športa dol neslo. Dobro, pa mogoče zdaj. Ne, me je vprašal gospod, naj povem do konca. Ja, ker povejte, ja. Lani pa samo tako povedala, spomnim se, tu sem šla k zdravniku na Lauričevi ga imam, spomnim se samo začetka strme in ko me je naenkrat... Gospa Tončka. Ja, ko me je vrglo naenkrat, nič druga se ne spomnim, samo pol čez nekaj cajta, ko me je na sred malega mosta en pes mali lizal, mamo mu jebem. Dobro, no. Ja, no, samo pač povem. Hvala lepa, dragi. Aktualni padec pa prejšnji teden. Tu po Strossmayerjevi sem šla dol proti tržnici. Ti, ko me je vrglo, tistem momentu jaz sem pirueto naredila. Ne pirueto, jaz sem se sukala. Ne sukala, jaz sem salto nazaj naredila. Kak ste pa to vedeli, Tončka? Jaz, ker sem z delčkom oke videla tu desno sex shop, pa kak se okrog totega velikega tiča vrtim. Dobro, zdaj pa dovolj, gospa Tončka. Ja, no tič, kaj Danilo, ja. Ti ga nimaš. Hvala lepa, do naslednji slepo zabite resnice, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.